Eden najuspešnejših slovenskih režiserjev Mitja Okorn je postal tarča napadov. Tokrat je z dokumentarnim filmom COVID-19 razburil dvomljivce v cepljenje. Naročnik filma je vlada, režiser pa v njem izpostavlja posameznike, ki so preboleli COVID in vsi se strinjajo, da bolezen ni lahka. Jaz se še nisem cepil, ker sem eden tistih, ki mlad pa zdrav. Mlad si zdrav in numen. Škoda, ka niste mogli daj v bolnico prideti, ne, da bi videl tam, kakšni reveži so. Ene tri dni v bolnici sem bila jaz prepričana, da ne bom se zmazala, ker je šlo vsak dan, ne za to kle dol, ampak šlo takole. Tudi športniki, ja, ne, so zboleli. Tako da mlad pa zdrav ni glih dober argument, kakšnega drugega se morate spameti. Sem marsikatero gripo prebolil v stoje, pa tudi kakšno pljučnico, pa z lahkoto tole. Če bi te nekdo vrgel z aviona dol, ne, pa bi ti dal možnost vzemi tle padalo, ki se bo v 50% odprla, ne, jasno boš vzel padalo. Ne. Čista loterija. Ja, mislim, bolj ruska loterija. Ne. To je loterija življenja. COVID je loterija življenja. To, kar nam zdaj znanost omogoča, je pravzaprav zelo lahka rešitev. Cep cepivo, no, te gremo gasa. Z nami je zdaj Mitja Okorn. Gospod Okorn, kaj pravite na učitek anticepilcev, ne, da niste prikazali obeh plati problema COVID-19 v vaših filmih? Ja, zato, ker prvič ljudje kritizirajo, ker sploh še niso tega videli. Ne. Tako da prvi treba pogledati. Tako, kot sem že v tej reklami rekel oziroma v tem trailerju, jaz nisem bil cepljen, ker so mene poklicali z vlade, da naj to naredim. In jaz sem rekel, jaz sem v bistvu vaša ciljna publika. Ne, jaz moram prvo sebe prepričati, če je vreden se cepati. In edini način, da jaz sebe prepričam, da se je vreden cepati, je, da slišam, kaj ti lahko korona naredi, kaj ti COVID naredi. In jaz sem, potem, ko sem tri ljudi intervjujal, ki so bili toliko stari, kot jaz, in ko sem videl, da že 8-9 mesecev imajo ogromne probleme in da imajo dolgotrajne posledice in da ne morejo delati več kot 3 ure na dan, sem se odločil, da se grem cepati, ker jaz obožujem svoje delo in sem si rekel, da ni šans, da jaz ne morem delati 12 ur na dan, tako kot ponovno delam. Kar se pa anticepilcev tiče, je bilo pa tako, no, da jaz sem res hotel tudi drugo stran zgodbe slišati, zmer. In ko smo dali ven, da iščemo vse, ki jih je prezadel korona, se jih je nešteto javil in so rekli, ja, kaj pa druga stran zgodba, to vas pa ne zanima. Jaz pa poznam ful, ki so se cepali, pa so zdaj bolani ali pa je karkoli. In čisto vsak mu sem odpisal in to jih je bilo vsaj 20. In sem rekel, lej, please, dejte me povezati s temi ljudmi, ki jih poznate. Dejte me povezati s temi ljudmi, ki so bili prizadeti od cepljenja. In nekako zmeri bil naslednji korak, poj, ja, bom te povezala. In poj je bilo, ja, veš, nočel se izpostavljati. Pa jaz, pa se ne bomo izpostavljali, jaz se sam hočem z njim pogovoriti, da vidim, če je res tok navaren tudi to. Ne? In na konc se niti z enemu nisem pogovoril in te ljudje na konc niso nobenega zrihtali. Ne? Tako da sem pa poj srečal neko žensko, ki je recimo imela 6 mesecev probleme z menstruacijo, pa še eno, ki je imela malo probleme s tem, ampak jaz zmer temu tako rečem, čisto vsake zdravila, ki jih kupaš, čisto vsaka, tudi lekadol, paracetamol, ki odpreš, imaš tam ne vem koliko stranskih učinkov in čisto do vsakega zdravila lahko ljudje nasrkajo in njihovo telo odreagira ne tako, kaj treba. Tako da seveda so, in to tudi v našem filmu govorimo, mi iskreno ljudje govorijo, ja seveda so tudi stranski učinki, ja seveda so tudi lahko problemi od cepljenja, ampak na koncu daš pa na vago, rečeš, kaj bolj, a da zbolim za korono, za dolgotrajnim COVID-om, mi bojo lase izpadale, ne vem, 6 mesecev, če sem bejba, ne, mislim, se meni vse, meni so lase že izpadle, ne, ampak za kakšne bejbe pa to ni fajn. In ne vem, koliko drugih stvari, ki se ti jih lahko zgodi, ali pa se boš cepil in boš imel, tako, ko sem jaz 24 ur, 40 vročine. Potem je bilo pa vse super. Ne. Moja mama pa moja babica pa 99% ljudi okoli mene, ki se jih itak cepil, ker sem iz take branže filmske, ker sploh ne moramo delati, če nismo cepljen. Tam je PCT že zdavnej uveljavljen, oziroma PC uveljavljen, ker so vsi cepljeni. Nobenemu nič ni bilo in sem poj na konc videl, da ni šans najdeti te, ki jih je cepivo prizadel, oziroma zelo težko jih je najdeti, medtem ko ljudi, ki jih je pa prizadela korona, jih je pa lahko najdemo s tako lahkoto. Mi smo jih najdeli ne vem koliko, pa smo potem mogli izbirati, da smo izbrali teh 16. In še danes se mi vsak dan javijo en ali pa dve osebe, ki pravijo, jaz sem na srku ali pa moj, nekdo, ki ga poznam, sem na srku. Tako da je bilo res enostavno to najdeti.
Tako da, kot ko daš vse to na ko se temu reče, tehtnico, it's a no-brainer, bi jaz temu rekel. Gospod Okorn, vaš dokumentarac o COVID-19 še ni bil na sporedu, ne, pa je že dvignil veliko prahu. Za kratko, kot kaže, ste skeptikom dali misliti, da so vas takoj napadli. Očitno ste dosegli tisto, kar je, da o tem debatiramo. Ja, ne, mislim, spet, tako kot pri tisti zdravljici, jaz sem hotel spet nekaj narediti, da ljudi združili, pa da bi ljudje pač, kako sloh jezen, ali pa kako lahko pluvaš, ljudi smo posneli, ki so v komi bili, skoraj umrli, eni še don, se pravim, ne morajo 30 minut v avto voziti, ker več nič ne vidijo, pa nič ne vejo in se lahko komod zaletijo. Kako lahko se iz tega norca delaš? Si? Mislim, in to pa res moraš biti čuden človek. No? Da 16 ljudi, ki so nasrkali, smo posneli njihove zgodbe, povedali, pa takih je ogromen. In sem pač v šoku, da ljudje se tudi tukaj kregajo, pa žalijo, pa čist brez veze. Tako da nisem hotel tega. Hotel sem, da ljudje pogledajo in se zamislijo in mogoče si reče, mogoče se pa vreden cepiti. V redu. In morda ste dosegli svoj namen potem, ko bomo vse te filme objavili in jih tudi videli. Gospod Okorn. Oziroma še to hočem reči, zmer je isti problem. Kdo je naročnik, ne pa kakšen je proizvod. Ne, zmer je isto, je ta vlada naročnik in potem ne maraš vlade in potem ne maraš izdelka, spoh, ki ga še nis videl. Tako da jaz predlagam, da vsi da pogledajo in potem sodijo. In če mi ni všeč, seveda, pa je zelo rad zmer prejemljam kritiko. Hvala, da ste bili naš gost. Hvala vam.